Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa. Še vedno edini oddaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes bomo plesali v ritmu, kot nam bodo narekovale moške energije. V prvem delu oddaje vas bosta navdušila Blaž in Filip, poznana kot FB Acrobatics. V drugem delu pa Žan Jeršin in Lipke. Za uvod pa poglejmo, kako fantje premišljujejo o plesu, gibanju, akrobatiki. Jaz bom rekel pa tako, glasba, gib, meni pomenta v bistvu vse. Zelo cheesy stvar za reči, ampak bom razložil, zakaj. Vsak dan slišim vsaj en komad, pa naredim vsaj en gib, kar pomeni, da brez tega enostavno pač ne bi mogel iti čez dan in me to isto, kakor voda, hrana. Meni lahko bi rekel, da mi oboje in ples in glasba pomeni neko izražanje samega sebe v ritmu, kar pomeni, da ko se začne muzika, ful težko gibam izven ritma. Se pravi, tudi ko hodam, pač nekako imam en ritem in noter sem. Isto se mi pa sproši nekako z besedami, ko slišim beat. Težko izven ritma govorim, repam, tako da ja, to nekako ritem mi vse to pomeni. Ritem. Meni ples pomeni strast do življenja. Namreč že kot otrok so videl Lord of the Dance, ki so mi popravljali do strasti, do plesa. In sem se moja plesna pot začela. Plesa, do akrobacij in še tako naprej. Akrobatika meni pomeni način življenja, skozi katerega lahko res izražam svoja čustva in pri tem neizmerno uživam. In že kliče me lep plesni ali pa kar akrobatski živjo plesalcema, plezalcema, akrobatoma in še kaj. Živjo Filip in živjo zdravo. Blaž. Zdaj le umirjeno na paradinem stolu. Ja, zdaj kar, kar težko. To je najbolj naporen del dneva, biti premier. Daj sta začutila, da sta nekako adrenalinska odvisnika, kot sama sebe poimenujeta? Po me takrat, ko smo začela čutiti. Ja, ko sem začela čutiti, pri prvem kriku. Filip, ti imaš vendarle neke, bom rekla, plesne korenine, nisi kar tako v paradi plesa. Jazz, capoeira, show, to te, vse to si treniral, pa vendarle nisi ostal v tistem bazičnem plesu, zakaj ne? Ja, nekako jaz sem vedno rad želel in srmel tem, da grem ven iz svojih okvirov. In da tudi nekako sa navodila, katera sem prejemal, sem sem si malo bolj po svoje interpretiral in želel še več dosežiti. Največ tega sem dosegel v plesu, v breakdance-u, seveda zato, ker tam nekako nimo toliko pravil in je bilo spuščeno izvajati. Potem sem poskušal tudi v cheerleadingu, ki je se pravi malo bolj akrobatska verzija plesa, zato ker se malenko se maha z rokami, več manj se pa babe meče po luftu, tako da še toliko bolj zabavno. Bila še pa žongler. In dansko... Ja, Filip, ko je skozi ženska metu po zraku, je bil, zakaj jaz ne letim po zraku in pol jaz poznal mene. Blaž, ti pa nisi, ne? Razen verjetno kakšen maturantski ples ali pa valetni ples plesov, ne? Tako, to smo pa tudi na faksu, sem diplomiran difovc, tako da smo na faksu imeli ples in vse, kaj spada zraven, tako da te osnove pa to poznam, nisem pa se nikoli kaj specializiral v eno stvar. Definitivno pa znava, obično četvorko zaplesati, s tem, da so en na drugem. Ok, super. Zdaj sam še išel ta pravi partner, ki bo ta isto znali. Je bil šel v Slovenija ima talent usoden z vajno dvojico, oziroma od takrat nekako štejeta, ne, da sta FB Acrobatics, je tako? Res je. Ja. Poznava se komaj 3 leta. Se pravi, v prvem letu sodelovanja so se podružila tekmovanja oziroma šova Slovim na talent in super je preživela to nekak audicijo, kar se na ene poti tiče in iz tega se je vse skup lepo razvil. In zdaj nekak širva ne samo ideje po Sloveniji, temveč po celem svetu. V letošnjem letu sva bila po vseh možnih YouTube kanalih za Piper Rossom in podobno. Nastopila sva na španskih, italijanskih, nemških talentih. Tako da nekako širiva res seme in poskušava res na eno strast do življenja, na eno sposobnosti deliti čim večjim gledalcem. Kako pa nastane ena vajna točka? Kako se je lotita? Odkot ideje? Kdo da tisti prvi input oziroma kako sodelujete pri tem? Ja, pri tem
pri najnih točkah, ko delamo, oba dva dava nek koček zraven. Zaradi tega, ker več glav več zna in ne vem, dosti krat imamo tak. Filip skoči, pade, se razbije in od tu gremo zdaj naprej. In bolj probamo na čim bolj nenavadne načine, ker res oba dva imamo toliko enih različnih športov, toliko ene podlage in probamo res iz vseh svetov, probamo iz vsakega kakaj košček dodati noter in bolj res nekaj čisto novega zapeljati ven. In mislim, da nama kar dobro gre od te. A vendar imate kakšne vzornike ali pač ne želite biti? Vendarle, želite biti originalni in tudi staj, ja. Pa vendarle? Tako je, v Sloveniji so Pionirja in so Samouka. Se pravi, so edina akrobata v Sloveniji, ki delujete na takem nivoju. Hrati se pa Samouka, zato ker nima nikogar se nič naučiti. Sama so začela se v tem Sloveniji in zdaj to sama nekak svojo kreativnost, svojo željo po domišljiji in ustvarjenjem nekak premikava in vsakodnevno nekak širiva. V tujini pa so seveda akrobati, zato akrobatika je gimnastična zvrst in obstaja partna akrobatika kot sama, naprimer jazz, LA in podobni plesi. In so potem seveda tudi tekmovanja in pač je to zelo razširjeno. In ja, sva si ogledala vse možne posnetke na spletu, si gledala in se nekaj poskušala iz njih naučiti in jih na nek svojo strast obrniti in nekaj sama iz tega vam potegniti. Pokliče takdaj na pomoč mogoče tudi kakšnega koreografa, koreografinjo, da vam te vajne akrobatske elemente splete v neko plesno koreografijo? Dejansko ne, dejansko nam uspejo to vse sama narediti. Se pravi, jaz iz nekaj splesnega vidika, Blaž iz nekaj športnega in difosega, se pravi po pravilih, in skupaj ustvarjajo to zgodbo. Se pravi, sva nekako samozadostna in znajno, lastno, se pravi, najin lastni jaz izpostavljala znajnimi akrobacijami in zdaj, kar nam kar tu je. Blaž, verjetno trenirata tako, kot bom rekla, vsi normalni plesalci. Zjutraj greste v plesno dvorano trenirati. Ja, ali ne? Pojma nimam, kako zgleda, če greš v plesno dvorano. Okay. Ni blazin, ni blazin. Brez veze, ni to za najme. Kondicija mora obvezno biti zaradi tega, ker če ne delaš na kondiciji, ne moreš napredovati. Najna želja je po vsakodnevnem napredovanju in zato res če imava čas, pa tudi od 6 do 8 ur zaprta v dvorano, ampak ker nama čas to ne dopušča najbolj, res prava izkoristi vsako minuto, ko jo imava in trenirava povsod tam, ko smo fraj, tudi v hotelskih sobah, ki se ne zgodil najboljše stvari. Mišice imata zelo izražene, ne? Vedno nosta takšne kratke majčke, tudi sred zime, zato da se pokažeta ali je to tako nek imidž? Dejansko več manj to imidž. Pač seveda sva ena bolj fizično pravnih Slovencev v tem času, zato ker se en vsakodnevno trenirava, tudi kot rečeno, 6 do 8 ur in nekako strmiva k temu, da so pač vedno pripravljeni. Mi nima sezone, naprimer je zima je sezona, poletje pa ni, pri nama ni tega, pri nama je non-stop akcija. Tudi ko je poletje, naprimer vse plesne šole to so zaprte, mi nama takrat ravno največ časa, največ trenira, največ sebe dava ven. Se pravi, sva, nihče ne more prežeti na enih treningov, ker so na tako višjem nivoju in pač ja, žal, k sreči pride to taka postava zraven. In ja, pač kdaj se treba tudi s tem pohvaliti. A kljub pripravam, ne, so pa tudi, tako kot pri plesalcih, tudi pri vama poškodbe, bom rekla, vaši stalni spremljevalci. Kaj bi se zgodilo z tvojim obrazom? Pravzaprav si imel malo sreče, kaj ne, da? Ja, ko prideš domov in se sprostiš, pa hitro z mezincem pohaklaš en del sedežne garniture in tako je bolečina in ah in sploh. In vedno se nekaj take stvari dogaja, ko nisi pripravljen. In isto je bilo z mojim obrazom, namreč v hotelski sobi po upravljenih super nastopih so želela dvigniti kavč. Kavč nekaj tca, take velikosti. Sem se vlegel pod kavč, sem ga dvignil, pa se celoten rob se mi je pač zlomil v rokah. Jaz sem v rokah držal ta rob, celoten kavč pa mi padel na čelo. In potem smo šli šivati. No, pa konstrukcija za dve osebi, ona zložljiva posta, tako da si lahko predstavljate, da ni pač kavč tako to, ko je mehko, ampak je res notri kovinska konstrukcija. Tak lep res je bil. Ampak te ni motlo, ne? Naslednji dan si že snemal, ne? Ja, naslednji dan smo že naprej nastope, sicer sem imel malo povid v mumijo, ampak gledalci so bili navdušeni. Si osmislil, ne, tole poškodbo, kar takoj. Tako da nekako nič ne ostavi. Ko pred snemanjem ste mi dejala, da imate nekako že do septembra 2017 napolnjen urnik. Kje ste vse zaželena? Vedno več smo po svetu. Že leto smo bila koliko v enih sedmih, osmih različnih držav, če ne še več. Ne več, samo v tem mestu sem bila v štirih, v petih. Res nekako je fajn, zato ker uživa v najinem lastnem delu. Res nama to veliko pomeni, da lahko pokažva to, kar znava, to, kar mi dva ljubiva, se pravi najino akrobatiko in to,
in nekako to še vedno zadovoljstvo ostalim gledalcem in to povzroča in vsakič, ko se pojavlja na odru, da nam spremlja velik aplavz. In to nama neverjetno velik pomen, ker je res neko poplačilo za ves najin trud. In da pa imajo možnost vse to prenašati še na tuje države, to je pa, mislim, garant, to hands off, najboljši film. Imata svojega menedžerja? Ja. Ali, ja? Ha, okay. Vse dela v lastni hiši, prosim. Vse sama delava. To je zdaj vajna služba. Končal si DIF, se pravi, v bistvu si našel dobro zaposlitev, kaj ne da? Ja, definitivno vse. DIF res mi je dal osnova, kaj se tiče vsega treniranja, anatomije, res kako telo deluje, kako pristopiti k treningom, da, kako pristopiti po poškodbah, pomagati komu drugemu in vse. Ampak res tisto, kaj mi je pa največ dala športna fakulteta, pa je to, da sem prišel iz Ptuja v Ljubljano, in da sem res tu začel živeti na način, kot mi trenutno najbolj paše. Smo že pred tem, med drugim so tudi ambasadorja prestolnice naše Ljubljane, kot zelenega mesta, zelene prestolnice 2016 in ambasador Ljubljane je Ptujčan. Bravo! Jaz pa nekako po končani in zaključeni maturi in gimnaziji Bežigrad nekako nisem želel naprej ustvarjati z samim šolanjem, zato ker sem videl, da moje strasti in moje delo nekje druge poteka. Velik večji potencial, da sam sebe širim, kot pa da ne hodim v neko fakulteto. In od vajne dejavnosti se da lepo živeti. Ja, res da. Ja. Ne boste nič pojamrali, ne? Da. Ne rabite. Kakšen frejdan mogoče. Ja. Kaj pa takrat počnete, kadar je frejdan? Probava le trenirati. Ja. Ja. Kaj, ste 24 ur na dan skupaj? Včasih še več. Včasih še več. Ja. Živite skupaj? Ne, to še ne. Srečen je. Ja, ker Filip me enkrat skočil v lase, pa se rače zabril, da imam mir. Dosti krat, ja, kakšno kosilo, kakšni sprehodi, druženje, jaz pa punco, tak da se z njo pol podružimo in greva kam, tak da. Jaz imam eno, Filip pa vse ostale. Okej. Imam dekle, s katerim imam preživel čas, jaz imam pa računalnik in veliko mailov za vedno za delati, tako da to je moj prosti čas. Kaj ste prinesli kot vajen predmet poželenja? Najin predmet je zelo zabavna stvar, da vam reč, mi dva drug drugega imava kot za orodje. Naprimer, gimnastičar za svoje orodje, naprimer, gimnastičarka ima gret, bradlo, parter in podobno. No, moje orodje je Blaž, zato ker jaz plezam po njemu in pač kažem svoje sposobnosti. Tako da tokrat ja je Filip prinesel orodje mene. Ja. Tako da to bi tudi jaz rad videl, kako bo svoje orodje odnesel od tu. Okej, to zdaj le lahko sicer, lahko demonstriramo. Blaže orodje pa zato, ker ne more praznih rok nastopati, ja. Sem pa jaz, zato ker me veče. Ti si pa moj pripomoček, ja. Hvala. Hvala. To sta bila Blaž in Filip, adrenalinska odvisnika. Nadaljujemo pa seveda po oglasih z Žanom Juršinom in Nipkejem. Gremo. Gremo v takšnem intenzivnem ritmu naprej. Kličem le plesni Živjo, Žanu Jeršinu in Nipkeju. Živjo. Živjo, čau. Dobar, Žana, poznamo Nipke, ampak kaj za vraga delaš v plesni vdaji? Zakaj sem te povabila? Da bo Žan lep zgledal. Da bo Žan lep zgledal. Tudi zato, ker si nekoč bil plesalec. Res je, ja. In ker si zdaj tesno povezan. S kom ali s čim? Tesno sem povezan s temle, klele. In to je pač naša plesna šola Artifex. Tako, kar si rekla, včasih sem bil plesalec, v bistvu se je tako nekako začela moja hip-hop zgodba, da sem prv padel v gibe noter, pa sem pa še začel malo jeclati v ritmu, tako da. Žan, je to nekako podobno, je najprej glasba, pa potem gib, ali je najprej gib, pa potem glasba? Kako je pri tebi oziroma pri vas Artifexih? Ja, pri meni je bilo vedno tako, da je bila najprej glasba, pa pol gib, ne. Že v bistvu od majhnega je nekako ta ples vedno bil v meni, ampak pol starejši, ki si bolj dojemar zakaj, kako lažje ga občutaš in evo, danes smo kle. Zakaj hip-hop v tvojem življenju, zakaj ne? Kakšen jazz, show ali kaj podobnega ne gre v skladu s tvojim karakterjem? V bistvu sem se ful želel, ne, da bi sploh takrat, ko sem prišel v kazino, je bilo ful modern, da so bili plesavci, dejansko plesavci. Kaj to zame pomeni, da pač plešeš več zvrsti, ne. Medtem, ko takrat so vsi to delali, jaz sem si tudi želel, ampak žal nismo imeli toliko sredstev doma, da bi si lahko to prvoščili.
Tako da sem pol vstal pri tem koru, ki mi je bil najbolj pomemben in to je hip-hop. Artifekt ste zdaj le neka, da rečem, posebna družba na posebni sceni. A je, bi tako ja, ena, dejala. Ena kreativna sekta. Uh-huh, ja, uh-huh. Kaj dela ta kreativna sekta? Zdi se mi, da ste tudi eni taki pozitivci, da odpirate vrata na stežaj tudi drugim sektam. Mislim, definitivno delamo na tem, da, da nekako provajdamo oziroma da smo neka platforma za talente, ki izhajajo iz tega nekega kreativnega ozadja. Baziramo na hip-hopu, ne? Ampak ja, v naši ekipi smo od plesalcev do glasbenikov, producentov, imamo svojo audio in video produkcijo, tako da v bistvu ful vse lepo združujemo skupaj in ja, gremo novim zmagam naproti. Izven konteksta klasičnih plesnih šol, kaj ne da, ta, bom rekla, ta administrativni pojem, kot ga poznamo pri vas, že od začetka ni bil baza. Ja, koncept je čist drugačen. Tako v bistvu smo zelo veseli, ker na začetku nam nismo bili čist prepričani, ali nam bo ratalo ali ne, zato ker kad priješ v ta svet, si rečeš, aha, vsi delajo tako, demo še mi. Potem smo pa dosti hitro ugotovili, da no go. To ni za nas in smo pač pol spremenili ta naš kreativni proces in prišli do sem. Slovenija je baza, Žiga Mlakar je bazo nekoliko zapustil, vendar le z vami povezan, kaj ne da? Tako v bistvu smo nekako, kada bi rekel, da smo vrgel trnka, ne? Širimo se, tako ka virus. Ja. Nipke, koliko se spremenja hip-hop, meni se včasih dozdeva, da se zelo, včasih pa ko pridem, pogledam kakšno točko, pa se mi zdi, da ste obstali na mestu. Recimo, če jaz pomislim, kakšen je zgledal hip-hop takrat, ko sem jaz začel plesati, ne? Je to noč pa dan proti temu, kar se danes pleše. Ne? Tako da danes so hip-hoperi dosti bolj kompletni plesalci, več enih stilov je združenih. Tako da jaz mislim, da je to ene vrste evolucija skozi čas, tako kakor pri vseh drugih in zvrsteh in področjih. No. Koliko ti vplivaš s svojo glasbo, recimo, do artifektov, da rečem koreografirajo nad tvojo glasbo? Verjeten že sam vibe mojih komadov, recimo, ne, hvala Bogu, da imam pod isto streho, kjer jaz ustvarjam tudi lahko plesalce, kjer jih zgibi pokažejo to, kar jaz napišem. In ja, glede na to, da se ful poznamo, da me res poznajo fantje in delajo tekst, koreografije po mojih tekstih, ne, čutijo. Ja, mislim, da kar vplivam, no. Džan, čutiš ta, to njegovo angažiranost v družbi, krivice, ki se dogajajo, pač ljubezenska stanja, ki se dogajajo, je to tudi del vaše zgodbe? Definitivno, ne. Jaz mislim, da je Nipič ta reper, ko v bistvu se lahko vsak z njemu poveže glih zaradi teh njegovih besedil in strukture, ki on naredi, ne. Na našo plesno šolo pa vpliva neverjetno, zaradi tega, ker koliko hitro so se vsi povezali z hitom Noben me ne razume. In za otroke je bil to, on jih je razumel. Ne? Tako da, ko je on dal ta komad ven, ko se vse to lepo skupaj povezali in gledati vse to iz tega zornega kota, kako lahko on vpliva na njih in oni najdejo svoj prostor, nekje je pač ono, neverjetno. Ko vaju tako poslušam, se mi dozdeva, da je hip-hop res ena pozitivna vibracija v, da rečem, v teh plesnih stilih, ki jih nekako klasificiramo, ja? Ja, definitivno je, no. Mislim, to je naš način izražanja in moramo vedeti, da je hip-hop recimo že od samih korenin, ne, vedno bil neka, neka zvrst, v kateri se je lahko malo uporništvo izvajalo, pa tako naprej, ne. In odkle mogoče nam ta ostrina pa to, ampak definitivno smo pa generalno zelo pozitivno naravnani in strmimo k, k napredku in k razvoju in temu, da smo skozi jači, da se upgradamo, tako da
jačemo in upgradamo, in pa ne moremo mimo, bom rekla, vseeno nekoliko komercialnega šova, v katerem ste, kaj ne držam. Vdaja bo sicer šla ven, ko boste vi mogoče že zmagovalci ali pač ne, ste pa polfinalisti. Odkot je bila ideja vrniti se na kraj zločina kot Artifacts in kot Dunkin' Devils, ki ste združili moči v Lead Motion? Vse ste že bili tam, zakaj še enkrat? Ko smo se skupaj dali v prostor Dunkin' Devils in Artifacts, od takrat obstaja ta želja, to je bilo 4 leta nazaj. In ta želja skozi znova in znova obstaja, da bi nekaj naredili, vsako leto je bilo, ampak enostavno so oni imeli toliko svojih projektov po tujini, mi toliko svojih v Sloveniji in nismo mogli prijeti skup. Na kar je prišel letos, ko smo na začetku leta videli, da imamo to luknjo, katero lahko izkoristimo za ta šov in smo rekli, da zdaj vemo, da je to naš čas in moramo to izkoristiti. Ok, sem zdaj recimo, da rečem, da tehnika je tista glavna, gibalci ste seveda perfektni, ampak vendar mi kot gledalci pa ne vidimo tega toliko. Ples se skozi razvija, ne? In v bistvu smo ugotovili, da nam plesalcem je ples zadost. Za navadne lajke pa rabijo neki ekstra in ta ekstra smo najdeli v teh lučkah in z Dunkin' Devils skupaj, ko delamo akrobacije in vse te zadeve v temi, smo rekli, ja, to je to. Če zmagate ali če ne zmagate, kaj vam bo prinesel ta nastop? Kar je nam najbolj pomemben, je samo to, da v bistvu širimo ta naš glas. Ne? In tako, kaj je Nipič prej rekel, ta pozitiva in vse to, to je treba razširiti. Zdaj, a je to platforma, ta Slovenija ima talent oziroma kjerkoli, samo da pač razširimo naš pozitiven vibe. V primeru, da pa zmagamo, nam pa je še toliko bolj zaradi tega, ker nam bo to prinesel dodatne stvari, ki jih bomo lahko naredili in jih vložili v center. Leto 2017 se nevzdržno bliža. Nipke, kakšne so recimo tiste želje, se veš, klasika, rečemo, kaj si pa želimo? Želje so, da smo zdravi, pa da lahko še naprej delamo to, kar hočemo, to, kar imamo radi. Predvsem nas pa čaka veliko dela, no? Tako da ja, to kreativo, ki jo čutimo, ki imamo vse čim bolj vdejan, čim več projektov, čim več materijala, novih komadov, videospotov, musical. Aha, žal, še ostaja. Ja, imamo ful enih. Ja, to bi bilo fajn. Gledalce zagotovo imate, kajti vse veste, razprodane razne mame Mije in Cveti v jeseni. Verjamem, da publika je, žal. Je razmišljanje v to smer? Definitivno. Ko pride toliko enih kreativcev na kup in tudi v svojem prostem času, ko sedimo in se pogovarjamo, ta ideja vedno pride, da moramo to narediti. Tako da jaz mislim, da se ta čas bliža. A pa znate ločiti prosti čas od tistega neprostega časa, se skozi samo v plesu in projektih pogovarjate? Fora je ta, da ljudje, ki delajo tak posel, ki jim ni v redu, morajo ločiti to dvoje. Zato, ker pa mi delamo to, kar imamo radi, je to tudi del našega prostega časa in nas to sploh ne moti. Kaj je predmet poželenja, ki ga je gost prinesel, Nipke? Jaz sem prinesel nekaj, kar imaš skozi je sabo. Konstantno prisotno, znano, na vseh koncertih, na vseh intervjujih, na vseh slikanjih, videospotih in tako naprej. Mi pa ful pomeni zaradi tega, ker tako, kakor so prej rekla, jaz sem včasih bil plesalec in tam je mogoče prvi prostor, kjer sem začutil neko pripadnost, kjer sem začel oblikovati svoj značaj in tako naprej. In ker sem nehal plesati, sem ful pogrešil to, zdaj pa, ko sem dubil nazaj ekipo, pa... Pa je to to. Ja, je pa to to. Žan? Moj predmet poželenja je pa... zdaj smo se pa res malo vrnili nazaj, ja, okej. Zdaj smo se vrnili nazaj. Ja, to je ta maska. Jaz mislim, da me bo to spremljalo celo življenje, glih vsak dan je ne nosim sabo, no. Ker ne vem, kako bi se kaj ljudje odzvali na to. Ampak na vseh potovanjih oziroma kadarkoli zapustim državo, je vedno z mano, tudi če ni del šova, pač ne vem, tako navadil sem se v bistvu, da skozi pakiram sabo. Je pa ful lep spomin in opomnik na to, kaj smo začeli in kaj smo si takrat želeli, kaj vse smo zdaj že dosegali in kaj vse nas še čaka. Odlično. In kako rečeš, Nipke? Mislim, da smo danes vsi na X planetu.
Hvala, ker ste bila gost. Hvala za povabilo. To je bila zadnja parada v letu 2016. Bodite zdravi, to je edino, kar šteje, seveda pa tudi plešite, kajti veste, da je dan s plesom odličen dan. To je bila parada plesa, še vedno edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Naj vam bo leto 2017 plešoče in do januarja lep plesni živjo.